Svoje dni je na gozdni jasi ponosno stal več stolet star hrast. Življenje ga je postavilo pred mnoge preizkušnje. Njegove košate veje so se pogosto z silo zaletavali strašni vihari, toda zmeraj se je pokončno branil. Toče in strele so mu večkrat zadele hude rane. Pozimi je drgetal od neznosnega mraza in njegove solze so se spreminjale v ledene sveče. Po dolgem življenju ga je začela tlačiti starost. Veja za vejo je ovenela, odmrla in se posušila. V deblu je čutil le še malo življenja. Nato je nekoč gospodar ob njem izrekel težko obsodbo. Treba ga bo posekati. Tako je hrast poslednje leto svojega življenja zbral zadnje moči in obrodil še nekaj želodov. Zlasti enega od njih je negoval zelo skrbno. Želel je, da bi varno dozorel, padel na zemljo in podedoval njegov prostor. Otrokova prihodnost je staremu hrastu povzročala velike skrbi. Nekega jesenskega popoldneva ga je nagovoril. Ljubi sinko, le malo soka se še pretaka po mojih starih žilah. Polašča se mi slabost. Nič več se ne morem braniti viharju, kmalu bo po meni. Toda vedi, da bo moj les navkljub temu čaščen. Iz njega bodo naredili sode, ki bodo ljudem še dolgo koristili. Če hočeš, da se bo tudi tebi kaj takega godilo, ne bodi prevzeten. Čez čas je hrast nadaljeval. Posebej se pazi prašičev. Ti so tvoji najhujši sovražniki. Če te dobe, te bodo pohrustali in iz tebe nikoli ne bo zraslo drevo. Ako hočeš dočakati stare dni, moraš priti v zemljo. Želod pa se je očetovim besedam posmehoval in se na tihem mislil. Kaj neki starček blodi? Se pač pozna, da so se mu od starosti možgani skisali. Dovolj sem pameten, da bom znal poskrbeti zase. Tako se je želod na svoji veji še naprej ošabno zibal, dokler ni nekega dne zapihal veter in ga treščil ob tla. Ob padcu je povzročil tak hrup, da so ga zaslišali prašiči, ki so se potikali naokrog. Še preden se mu je uspelo zariti v zemljo, so privihrali pod hrast in ga z drugimi želodi vred požrli. Stari hrast je lahko le nemočno opazoval, kako je njegov up končal v prašičjem rivcu. Sploh ni opazil skromnega drobnega želoda, ki se je tiho zaril v zemljo. Slišal je bil namreč očetove besede in upošteval je nasvet, čeprav je bil namenjen njegovemu bratu. Odtlej je oče nemo čakal na sekiro in žaloval za svojim nespametnim sinom. Toda spomladi ga je pozdravila močna, zdrava mladika, ki je pognala iz drobnega želoda. Dolga leta zatem, ko so stari hrast posekali in je na njegovem mestu stalo mlado drevo. Bilo je prav tako mogočno, četudi je zraslo iz zapostavljenega sina, ki ga oče v svoji slepi zaverovanosti v izbranca niti opazil.